Pesniška zbirka z naslovom Nimam več sadja zate je drugačna od mojih ostalih pesniških zbirk, hkrati pa je tudi njihovo nadaljevanje. Nadaljevanje predvsem v obliki, v tej pesniški zbirki sem še bolj zvest v obliki soneta. Seveda ta sonet, moj sonet je svobodnejši, je pravzaprav samo neka podoba soneta, ne gre za natančno riman sonet, pač pa gre za sonet, ki ima nek močen notranji ritem. To je fino. Fino je zato, ker sonetna oblika obvezuje pesnika v neko formo, na nek način te prisili v zgoščenost izraza. In sploh, če gre za ljubezensko poezijo, in v tej zbirki gre absolutno od prve do zadnje pesmi za ljubezensko poezijo, se mi zdi, da me je ta oblika soneta prisilila v iskanje zelo zgoščenih trenutkov ljubezni, bi rekel. Ta zbirka je tudi je pravzaprav poslavljanje. Ne gre toliko za iskanje ljubezni, kot mogoče v kakšnih drugih mojih zbirkah, ampak gre za poslavljanje od ljubezni. Mislim, da že naslov Nimam več sadja zate pove pravzaprav vse. Ne. To je osnovna intonacija zbirke. S tem naslovom sta v zbirki dve pesmi, začetna in zadnja, dve različni pesmi. Zadnje čase me zelo močno preveva to zavedanje minljivosti, ne? To zavedanje, da se stvari končajo, da ne moramo vplivati na njih, ampak da življenje pravzaprav samo išče in najde stvari. Ta pesniška zbirka Nimam več sadja zate je seveda ljubezenska zbirka. Zbirka o minljivosti, ljubezni, časa, stvari, predmetov, življenja. Nastajala je precej časa. Precej časa. Vmes sem izdal že neko drugo zbirko, zbirko z naslovom Znotraj. Te pesmi pravzaprav so se pa tako nabirale kot se nabira recimo usedlina v reki. Tako nekako se mi zdi, da so dolg ležale v meni in na koncu sem jih zbral nekaj 10, ki se navezujejo druga na drugo, ne glede na to, da so nastajale, da je med eno in drugo preteklo veliko časa. To pomeni, da je to ta občutek, to trepetanje, to iskanje, kako izraziti beg časa. Se mi zdi, da se je dolg časa nabiral v meni, dolg časa zorel in na koncu dozorel v knjigo z naslovom Nimam več sadja zate. Slina steče. Slina steče po jeziku, ko se okoli tvojih zob sprehajam, kot potok je. V tvoje grlo se cedi z molkom, brez misli, samo z vročo sapo. In ko vrneš ustnice kot rahu v gris, ko jezik prepleteš, kot kača skačo, in utripneš in zadihaš enako, se zgodi poljub.